Znanstveniki in inovatori so zelo pomembni za napredek družbe. Leta 1665, ko so univerzo v Cambridgeu zaradi kuge zaprli za 2 leti, se je Isaac Newton preselil domov na deželo in študiral. V tem času se je dokopal do številnih spoznanj, med počitkom pod jablano pa mu je na glavo in v glavo padel tudi gravitacijski zakon. Tudi številni izmed vas ste v obdobju samoizolacije, ki se izteka, iznašli in spoznali marsikaj. Učenci, ki so se pridružili tekmovanju Popri, pa so po večmesečnem sodelovanju izvedeli, kako je strokovna žirija ocenila in uvrstila njihove inovativne ideje od najrazličnejših predmetov do uporabnih računalniških aplikacij. Spoznajmo zmagovalca med osnovnošolci. Ta zmagovalna ideja je imela vse aspekte zmagovalne ideje. Super produkt, dobra kalkulacija, predstavitev na trgu, marketing, dejansko je vseh blestela. Tako da z največjim veseljem sporočam, da je zmagovalec Tornado. Zmagovalec je Ian Pirc in prihaja iz osnovne šole Slovenska Bistrica. Idejo sem dobil v glasbeni šoli, ker sem videl učiteljico za klavir, katera je med igranjem uporabljala tablični računalnik. Na tleh je imela pedalo, s katerim ga je upravljala. In bi bilo zelo dobro, da bi takšen izdelek obstajal tudi za saksofon. Zato sem naredil Tornado. Tornado je pametni nastavek, ki se enostavno pritrdi na saksofon, še enostavneje ga je pa uporabljati. Ko je Tornado pritrjen na saksofon, ga je potrebno samo preko Bluetooth povezave povezati s tabličnim računalnikom, potem ga lahko začnemo uporabljati. Z enim klikom lahko prestavljate note naprej in nazaj in s tem pridobite neprekinjeno igranje med nastopom ali vajo. Sem najprej naredil leseno hišo, da sem se prepričal, da moj izdelek 100% paše na saksofon, in ko sem bil 100% prepričan, sem se lotil 3D tiskanega ohišja in vezja. Po mojem je najbolj prepričalo žirijo to, da sem bil prepričan v svoj izdelek in da sem imel zelo dobro raziskan trg. Produkt bom razvijal naprej tako, da bom prodajal prototipe in s tem denarjem bom potem kupil orodje, s katerim bom hitreje delal svoj izdelek.